Hit Radio Center, Top Hit novice. Dobar dan, z vami sam, ker se me virusi bojijo. Pokrovitelj Remija Slovenije z Anglijo je Mercator Pika. Vstopnica za kirurško mizo stane 20 čukov. Samsungu se je zgodila najboljša stvar za Apple. Slovenija-Anglija 2-0. V streljanju vratnic, v golih 0-0. Kljub temu pa so naši dokazali, da nam ekipo sestavljajo en cesar in cel kup carjev. Čestitke so po tekmi deževale z vseh strani. SMS z iskrenimi čestitkami je našim futbalerjem napisal tudi Kevin Campbell, a je bil preveč utrujen, da bi ga tudi poslal. V Ljubljanskem kliničnem centru je potekalo državno prvenstvo v preskakovanju čakalne vrste. Policisti pa so po koncu te plemenite discipline ugotovili, da naj bi kirurgi za 20 000 evrov pacijentov vrstili na prvo mesto operacije potrebnih. Vodilni v kliničnem centru naj bi to zanikali in dejali, da tako poceni pa že niso. Potem, ko je svet stopil v novo ero z iPhonom brez luknje za slušalke, pa Samsung napoveduje telefon z baterijo, ki ne bo eksplodirala in vam zažgala pol bajte. Točno to namreč zdaj počne njihov Note 7. Samsung je tako uporabnike po vsem svetu pozval, naj ga prenehajo uporabljati. Izdelovalcem eksplozivnih baterij pa sporočil, da so jim parcele na Britofu že plačali. Hit Radio Center, Top Hit novice. Ura je točno... Minuto več kot pred eno minuto.